Gledate Gorenjska poročila na GIP.tv. Mestna občina Kranj je pred časom v sklopu projekta celovite prometne strategije že pripravila dve javni razpravi in izvedla prve javnomnenjske raziskave. V proces izdelave strategije želi vključiti čim večje število prebivalcev, da bi lahko upoštevala stališča vseh skupin deležnikov. Ta celostna prometna strategija zajema, bom rekla, različne faze od analize samega prostora, celostne, bom rekla, prometne obstoječe strategije, ki jo danes poznamo, preko, bom rekla, vizije do ukrepov, kjer bomo potem nekako to prometno strategijo spremenili oziroma izboljšali. Na včerajšnji javni razpravi so izpostavili, da ključ dobre trajnostne mobilnosti daje prednost pešcem, kolesarjem in javnim prevoznim sredstvom. Vodilo je torej narobe obrnjena piramida, v kateri prvo mesto pripada pešcu, na zadnjem mestu je avtomobil. Sestavni del te tretje javne razprave je tudi predstavitev projekta od začetka do danes. Kaj je bilo skozi javne razprave, analize, analizo prostora, intervjuje, ankete in tako naprej ugotovljeno, tudi štetje prometa, in to bo tudi danes predstavljeno kot prvi del te tretje javne razprave, tako da bomo potem iz tega lažje prišli na vizijo. Trenutna analiza stanja prometne ureditve v kranjski občini pozitivno izpostavlja urejene pešpoti, prehode za pešce, pogostost lokacij postajališč avtobusa in frekvenco, plačljiv parkirni režim in modre cone. Negativno so nastrojeni do cestnega prometa, neurejene železniške in avtobusne postaje, neurejenih parkirišč za kolesa in nesklenjenosti kolesarskih povezav. Ugotovili so, da so najbolj obremenjene ceste ob avtocestnih priključkih, v mestnem jedru je dostop omejen in umirjen. Ključne ugotovitve mirujočega prometa kažejo, da primanjkuje parkirnih mest v večstanovanjskih območjih in zdravstvenih ustanovah ter invalidnih parkirnih mest. Ima pa občina Kranj dobro ločena območja kratkotrajnega in dolgotrajnega parkiranja. Spreminjajo se tudi potovalne navade, prevozi z javnim prevozom upadajo, število avtomobilov na gospodinjstvo se povečuje. Na podlagi opravljene analize in vizije bodo tako predstavniki projekta kot ostala javnost določili aktivnosti za izboljšanje prometne ureditve v Kranju. Seveda pa vsi stremijo k boljši kakovosti bivanja v mestu, lepši podobi Kranja, torej prijaznejšemu jutri nasploh.